kurikulum. Na afriška tla so prvič sami zapeljali leta 1999. Prijatelji s tremi terenci so želeli poizkusiti teren v Maroku. Takrat so si očarani nad lepoto puščave, sipin, globokih kanjonov, ljudi, mest in pokrajine obljubili in zaželeli, da se v Afriko zopet vrnejo. A so si šele čez 3 leta kot turisti ogledali takrat še Paris-Dakar imenovan reli. Na senegalsko-mauretanski meji naj bi pričakali motorista Mirana Stanovnika. Niso se srečali, imeli so smolo. V zadnji mauretanski etapi mu je zagorel motor. Šampanec so spravili in se dogovorili, da mu ga izročijo v Sloveniji. Takrat se je začelo. Afrika jih je očarala, reli in dogajanje ob njem pa še bolj. Eni to imenujejo Mal de Afrika, drugi adrenalinska zasvojenost. Prepričani so bili, da bodo na naslednjem Dakarju tekmovali tudi oni. Pa ni bilo tako. Čez 2 leti, po skoraj enoletnih pripravah, so se udeležili prvega relija Paris-Dakar kot spremljevalna ekipa Mirana Stanovnika. V veliko oporo jim je bila pomoč Davida Stropnika, ki je kot novinar prevozil že nekaj Dakarjev. Oni pa niso imeli pojma. 12 tisoč kilometrov dolga proga, ki je tudi za asistenco vodila po dobršnem delu brez poti Maroka, Mauretanije, Malije, Burkine Faso in Senegala, jih je dobro izmučila. Vendar so uspeli. Prišli so do cilja. V navdušenju so isto leto odpeljali še turški reli d'Orient v organizaciji Renea Madje. En teden spremljali reli El Shot in ponovno obiskali Maroko. 2005 je sledil švercarski Dakar, ki so ga spremljali kot turisti do Mauretanije. V naslednjem letu so prvič obiskali italijansko bajo, poleti pa kot uradno spremstvo še špansko bajo. Sledila so leta, ko so se vedno več ukvarjali z reli. Libija Desert Challenge, reli Lizbona Dakar 2007, United Emirates Desert Challenge v Dubaju pa odpadli Dakar 2008. Iz afriških tal so se na južnoameriška tla preselili naslednje leto, ko so štartali še vedno kot asistenca na Dakarju 2009, ko je potekal po poteh in brez potih Argentine in Čila. Šele leta 2010 so se sami prvič preizkusili na pravi dirki. No, ni bila ravno dirka Dakar, a dobra za začetnike. Reli Budimpešta Bamako, ki ga organizirajo Mačari, se je zaradi nemirov tisto leto končal v Maroku. Tam so spoznali organizatorje, ki so jih še isto leto povabili na Močas Cup, ki je štel za državno prvenstvo Mačarske. Tudi tekmovali so za mačarski klub. Sledili so 3 dokaj zahtevni reli v Tuniziji pod organizacijo Georgea Schumana. Še posebej je bil zahtevan zadnji, lanski El Shot. V Maroku so se na reliju Tuareg po visokih sipinah Merzuge preizkusili v številnejši mednarodni konkurenci. Pred 14 dnevi pa so kot ekipa ABC Sport Go Adventure po načrtu z novim tekmovalnim vozilom odpeljali prvo dirko za svetovno prvenstvo v cross-country reliju in sicer nenačrtovani T1 klasi. No, pa si poglejmo ekipo. Za vsak uspeh je najpomembnejša ekipa. V vseh teh letih se je na njihovih odpravah in tekmovanjih zamenjalo že veliko navdušencev adrenalinskega športa. Iskali so ekipo, ki bi združevala navdušenje nad tekmovanji, vsaj določeno mero profesionalnosti, strokovnosti, ki bi verjela v zadane cilje in imela posluh za družabno življenje.
Letos so za pripravo Dakarja 2014 standardno ekipo nekoliko razširili. Ožji del ekipe sestavljajo pilot, kopilot in mehaniki. Kopilot se uči voziti Dari Novak. Že drugo leto trpi z njim v avtu Boštjan Leskovec. Mehanika sta David Velikonja in Matic Kogej, ko mu čas dopušča še Robert Lovrčič. Razširjeni del ekipe. Administrativno-tehnični del priprav in svetovanje je prevzel Miro Lipičar. Oblikovanje, dizajn, spletno stran kluba, zapisnike in še kaj ureja Dejan Šuc. Za objave v medijih skrbi Ivo Saksida. Klubski menedžer je Edko Tuta. Za snemanje in fotografijo skrbita Aljaš Novak in Robert Bremec. Tehnično tekmovalno svetovanje in urejanje administracije Aleks Humar. Tehnični sodelavci Aljoša Gregorič, Matej Kobal, Matjaž Gnezda, Miro Filipič, Robert Ambrož, Milan Rožič Manfreda in Damjan Koradin. Tehnični svetovalec je Aleš Bucik. FIA komisar in tolmačenje pravilnikov Andrej Orel. Sponzor je išče Adriano Makarovič. Tu je še naš nepogrešljivi kuhar in maser Joco Nad. Za prireditve, ki jih načrtujemo, imamo tri hostese. Šope Krožic v ekipi. Tina Lovrčič, Ana Marija Novak in moja malenkost Lea Lovrčič. Bravo ekipa. No, tekmovalno vozilo. Stara Toyota, angleški so tekmovalci so ji dali ime Old Lady, ne more več na mednarodna tekmovanja za svetovno prvenstvo, ker nima homologacije. Dve leti so iskali novo vozilo. Zadnja odločitev je bila popolnoma tehnična. Za serijsko vozilo z najboljšim razmerjem med težo in močjo motorja se je izkazal Volkswagen Amarok. Ko so ga februarja dobili, je bil v nekaj urah oguljen, že naslednji dan pa poslan v Torino, kjer so izdelali notranjo zaščitno kletko. Sledilo je barvanje v Šempetru, nato pa dokončna obdelava v Boštjanovi delavnici v Idriji. Tam so avtomobil skrajšali za 20 cm, izdelali nosilce za nov tank in rezervne gume, dodali na novo narejene plastične stranice, zamenjali zadnje steklo in stranska stekla vrat s plastičnimi, predelali armaturno ploščo, dodali nove navigacijske instrumente, zamenjali kompletno podvozje, dodali udarne plošče, šus plate, ugradili varnostno opremo, zamenjali platišča in gume, izdelali restriktor po predpisih FIA-e in še in še. Avto je bil nared v sredo zvečer. Pripeljali so ga v Novo Gorico, polepili sponzorskimi nalepkami in naslednje jutro odpeljali na dirko v Pordenone. Nihče, ki se spozna na predelavo tekmovalnih vozil, ni verjel, da jim je uspelo v mesecu in pol vse to narediti. Seveda je moral imeti Volkswagen in tekmovalca tudi vse papirje od Slovenske zveze AŠ2000. Na tehničnem pregledu pred tekmo je bil avto pregledan in dobil nalepko certifikat FIA-e, kar pomeni, da je bilo vse dobro in pravilno pripravljeno. To je delo ekipe, ki je tukaj preistala, no, zdaj med vami. Hvala vsem, ki ste pri tem projektu sodelovali in čestitam k uspehu. Na koncu še načrti. Čim več tekmovanj, vendar pri projektu kot je letošnji to ni izvedljivo. Vsi vemo, da je Dakar ena najtežjih in istočasno tudi najdražjih dirk. Če jim spomladi uspe vpis,
se bodo jeseni udeležili le enega tekmovanja v Tuniziji za trening po sipinah. Preostali čas pa bodo posvetili izboljšavam, ki jih je še potrebno napraviti na Amaroku, predstavitvom njihovega projekta in zbiranju sponzorjev. Hvala. Zdaj je govorila Leo, ne? Ekipa je bila brez besed. Ekipa je bila brez besed. Nikjer nobenega. Ja. Se pravi, nekaj bi bilo treba dati od seba. Kaj se vam zdi? Ja. Se pravi, prvi mož, največja zasluga, največ kolajže, največ ustrajnosti, pa največ nadlegovanja, kaj bi rekli? Najmanj pameti. Najmanj pameti, tudi to se štrebajo. No, mislim, da Dari brez dirk ne more in dirka brez Darija in pa v tem trenutku še Boštjana tudi ne more, ne Boštjana? Boštjan pride sem dek. Boštjan, se ti prepričal Darija ali Darija tebe? Ne, Darija, čakaj, čakaj. A za pivo, a za... Za kiru, ja. A za dirke. Za dirke, govorimo, za dirke. Dari mene. Dari mene. Se kaj saš? Dari. Ne, to je šlo vse tako po naravni poti, tako da se je razvijalo, smo se spoznali, spoznali Boštjana. In to je kar samo ratovo. No, rekli smo, da ti si že poskušal z drugimi ekipami in si rekel, ko si spoznal Boštjana, to je ta pravo, ne? Ja, z Boštjanom so se lovila od začetka, ker pri meni je malo problema, ker je... Eni se smeje, vejo zakaj. Eni vejo zakaj, ja. Ma zdaj sem se tudi jaz že malo tako, da nakrčim več toliko v avto, da bolj vozim, ko krčim. Ma tisti, ko so ljudi prej, so trpeli. No, jaz sem pravil na jadranje, kako je. Robert pa Tomaš, se so tukaj, vsi vijo, kako je bilo. Ampak to je tista euforija pa zanos v sami dirki, ko želiš, ne vem, sipino čim bolj speljati ali pa etapo čim bolj speljati, pol si zadaš to kot pravi pri športu. Tisti trenutek življenjski cilj, ma nije, na koncu je zmeri vse v redu. Pri športu je zmeri pač cilj, kako cilj omogoča sredstva, opravičuje sredstva. Čuje, ja. Zdaj z Boštjanom pa zdaj so že tretje leto, ko dirkamo skupaj. Jaz sem se učil, Boštjan se je učil in to je fajn, da je potem stabilna ista ekipa, ki se nadgrajuje in potem gre seveda na težje dirke z novim znanjem in se to lahko potem izkorišča. No, rekli smo nove dirke, nove zivi, nova spoznavanja, zato je bil potreben nov avto. Prišel je čisto nov avto in iz njega je nastalo nekaj čudnega. Ja, zdaj krivc za to je Boštjan. In jaz? Ja, v večji miri sem ga podirval, jaz pa prijatelji, ekipa. So podirali, so rekel, samo da ne pride Dari blizu. Jaz sem vedel, kaj čaka avto, tako da avto kakršnkoli nova star rabi tista demolition, ta prvo, da ga razstavijo in pol naredijo na novo, to brez tega ne gre. Tako da, če bilo to ta prvič, ko bi se dogajalo, bi mi tekle soze, ma ko veš, da to moraš narediti, je to čist samo po sebi umevno. Boštjan, da si slučajno izbral David, ali si vedel, da je to pravi za te stvari? Z Davidom smo že dolgo prijatelji in sošolci. Kam je šel David?
Okay. Se skriva tam zadej. Pije pivo, ali kaj? David, predvsem... smo v bistvu od prvega razreda osnovne šole se z Davidom sošolca bila. Tako da smo marsikaj skupaj pošpičili, pa smo pa že to. No to... to ste trije Idrčani, ne? Je to slučajno, da ste skupaj, da tam Idri kak tak zrakali, ne vem? Ja, z Idrija pravi, da je tak vsi dirkaj, no. Ne, pač Boštjan me je povabil zraven, ko se je štima Toyota, ta prvič videl in pač pa se pa nadaljevalo kap. Matin, jesi že doživel tako ta pravo dirko? To bo zdaj ta prava, bo leto se sjeni. Bil sem v Maroku, na Tuaregu, pa potlo sem šel na Elšot za Tunizijo. Kaj je bil oktober, november. In letošnji Elšot bo tudi? Ja, pustimo se presenetiti, jaz pravim. Kako si kot mehanik ocenil avto na tej prvi dirki? Kot za avto, ko smo ga sestavili en dan pred dirka, se je zelo dobro obnašal in se zdi tako, da je upam, da je to tako naprej. A je bil avto kriv ali šofer? V bistvu, šofer ne znal žlajfa, tako. Ma, nekaj... Ma, nekaj trt je tudi šlo tako remengo. Ja, eno vrsto trti smo podelili, ja. Ma, tisto je bila kriva že razrita proha, tako da nas je malo vrhlo v en vinograd. Smo, jaz sem takrat hitro ocenil 20 litrov vina, da je šlo v škodo. Toliko men spijemo danes, okay?